Fabrizio Oreti, vaša stranka je najbolj zastopana, na voljo imate največ časa. Najprej nam povejte o mandatu, ki se izteka, obračun, na voljo imate slabe 4 minute. Prosim. Buongiorno tutti. Lep pozdrav vsem. Pet intenzivnih, pomembnih let, v katerih lahko s ponosom rečemo, da smo služili temu mestu. V teh petih mestih, naj spomnimo, od tega smo zadnji dve leti doživeli to grozno pandemijo, ki je seveda porušila ravnovesje vsem svetu, ne le v Gorici, lahko pa s ponosom rečemo, da smo res opravili veliko dobrega dela za naše mesto. Zagotovo je nagel v gumnici Evropska predstavnica kulture, pri kateri Nova Gorica in Gorica skupaj sodelujeta pri tej kandidaturi oziroma izvedbi Evropske predstavnice kulture, za katero manj kot dve leti. Tako da zahvaljujoč trudu in prizadevanjem Forza Italija na tem področju, naj zgolj spomnim, da je tu tudi kolegica Silvana Romano, ki skrbi za socialno varstvo, pa Dario Bici, drugi odborniki, da imamo res številčno skupino, kaj smo vsi skupaj pravzaprav naredili, vsak izmed nas je po svoje prispeval k temu, zlasti rekli smo pandemija, ravnotežje v svetu in družine, vsi so v težavah. Nasplošno so prebivalci v težavah in tudi Gorica, to lahko povemo z nekaj ponosa. Smo med redkimi italijanskimi mesti tu v Gorici, morda nas lahko na prste preštejete, kjer ne zaračunavajo dodatka za dohodnino in stopnje obdavčevanja za davek na nepremičnine so minimalne. To pomeni, da skrbimo, da naši občani ne zapravljajo veliko denarja, sicer bi bili imeli teh 8% davka na nepremičnine. No, to je ta politični dogodek, ko prevzemamo določeno odgovornost. Mi smo jo prevzeli. Zato smo v tem mandatu res ponosni, da smo realizirali mednarodne cilje, ki bodo spremenile tok gospodarstva. Veste, ta Evropska predstavnica kulture, to niso 4 najpomembnejši dogodki v Gorici in Novi Gorici. Ne, to so priložnosti, enkratne prilike, ki spreminjajo gospodarsko tkivo celotnega prostora, pa tega ne trdim jaz. Samo pogledajmo, kaj po vseh evropskih predstavnicah kulture se do sedaj dogajalo. To je zato tako pomemben cilj. Pomembno je, da ne obdavčujemo preveč naših občanov, potem bo pa prišlo do ponovnega zagona. No, v naši preteklosti smo to že počeli, sedaj si močno prizadevamo za to, da bomo prišli pred oči sveta v najlepše obleki. Mi bi radi bili nekakšna osrskanica in želimo, da se optimizirajo ta prizadevanja za to, ker bo ta ponovni zagon zagotovo koristil celotnemu prostoru. Veste, Nova Gorica in Gorica bosta epicenter, to pa ne pomeni, da to ni pomembno tudi za druge, za celotno okolico, tako da podpiramo občane v teh res hudih težavah. V času pandemije smo to počeli, ko je bilo res težko, celo na občinskem sedežu smo spali tiste dni. Smo pa delali za ponoven zagon, tako da vidimo to luč na koncu predora. Nova Gorica in Gorica skupaj poskušata na novo lansirati celoten prostor. Zahvaljujem sem vam, Fabrizio Oreti. Ob stranki Forza Italija je Fabrizio Oreti, Forza Italija, torej pandemija, kako je pogojevala delo uprave v tem mandatu in kako ste bili kos izzivom, če ste bili pri soočanju z gospodarskim tkivom in družinami, ki so bile pogojevane od tega obdobja pandemije? Zagotovo ni bilo lahko. To bodo ostali neizbrisljivi trenutki, z tega ne bom nikoli pozabil. Verjemite mi, prva inštitucija, ki jo občan zazna, je pač občina. Tako da so nas takrat veliko spraševali, veliko prošanj je bilo po pomoči. Zelo naporni trenutki so to bilo, ampak jaz rad včasih vidim kozarec pol polni, ne pol prazen, ko govorimo o takšnih dramatičnih zadevah. Saj je to bil trenutek, ko je iz našega mesta se pokazalo to veliko srce, ta srčnost. Ogromno smo delali, zato smo bili res na voljo vsem na začetku pandemije, ne vem, kdo se tega spomni. Včasih so naše misli in spomin čudni, določene stvari pozabimo, nekaterih ne. Govorimo sedaj o zadnjih 2 letih, tako da to ni tako daleč. Na začetku smo morali nositi maske, pa imeli smo bolje za nakupe in tako naprej. Občinska uprava je vsakega posameznika obravnavala, posebej skušala zagotoviti storitve, tako da nekatera področja takrat so bili
bila seveda v težavah, ker smo vsi smo opustili vse drugo in skušali te nujne stvari zagotoviti. Čisto prvo pa je, da je ta srčnost, ta toplina, ki je občanu daš, ko mu daš vedeti, da si ob njem, da si mu blizu. In tudi tu lahko s ponosom izpostavim, župan Ziberna je bil 8. najbolj lepo sprejet župan izmed vseh pokrajinskih središč v Italiji, ker mi smo se odzivali res na vse prošnje. Takrat ni bilo treba nekaj narediti, predvsem je bilo treba znati poslušati in potem ukrepati, ker občani so sami spraševali tisto, po čemer so čutili potrebo. In mi smo se potem vsakič posebej organizirali in ukrepali. 34.000 prebivalcev ima mesto, vemo, da je različnih potreb veliko. Karkoli storiti, lahko nekomu pomagalo, drugim pa morda ne. In tako smo se ustavili, tudi civilna zaščita nam je pri tem seveda veliko pomagali, celotna občinska veriga, zahvaliti se jim moramo, skušali smo jim biti blizu. Pa še več kot to, prej sem že omenil, da smo na nacionalni minimum znižali celotno obdavčitev, občinski davek na nepremičnine in to dodatno obračunavanje dohodnine, tako da boljših ukrepov skoraj ne bi mogli takrat narediti v teh časih. Seveda se v življenju lahko vedno stori še več, ampak verjemite, da smo res naredili največ, kar se je v tistem trenutku dalo, in iztisnili z tega najboljše, kar se je moglo. Na voljo imate še eno minuto, če želite še kaj dodati glede tega specifičnega vprašanja. Ma con piacere, sono stato bravo e ho tenuto. Ja, očitno sem bil dober in smo optimizirali čas. Glejte, govorim kot odbornik za kulturo. 244 kulturnih društv imamo v Gorici, to je res ogromno. In v tistem času sem opazoval to situacijo in videl, da so vsi bili pripravljeni pomagati, tako da se je vzpostavil tisti mehanizem, ko vsakdo da nekaj na voljo, nekaj ponudi. Mesto se nikoli ni zares ustavilo in danes bom izkoristil to priložnost, ker govorimo o nedavni preteklosti, zato da se zahvalim vsem številnim občanom, ki so nas klicali, pa ne zato, da bi vprašali za pomoč, temveč da bi jo ponudili. Veste, včasih so določene stvari samoumevne. Prej smo govorili o tej širokogrudnosti mesta Gorice, 10 telefonskih pozivov, 7, 8 morda je spraševalo za pomoč in podporo, ampak na 10 je pa potem bilo 2 ali 3 takih pozivov, ko so ljudje ponudili in rekli, jaz lahko ponudim to in to. To je čudovito kulturno sporočilo, ki ga mesto in Evropska prestolnica kulture lahko ponudi, in to veliko pove o tem, kakšna je tukaj podlaga in kakšen je občutek državljanske odgovornosti naših občanov. Zahvaljujem se vam, Fabrizio Reti, se bom nekoliko obrnila krog še za zadnji vsebinski sklop, ki je vezan na čezmejnost, torej na razpoznavni znak Goriške. Kaj je bilo v tem zadnjem mandatu storjenega na tem nivoju, mislim konkretnih korakov tega čezmejnega povezovanja, in kako se Goriška občina pripravlja na Evropsko prestolnico kulture? Fabrizio Reti za stranko Forza Italija, prosim. Partiamo da un concetto, la ricchezza dell'uno, izhajamo iz določenega koncepta, bogatstvo enega je bogatstvo drugega. Nova Gorica in Gorica sta povsem različni mesti, ampak to medsebojno oplajanje ustvarja bogatstvo. Zato sta ti mesti sicer različni, sodelujeta pa vsak dan in živita skupaj. To je eden od tistih dejavnikov, ki nam je omogočil, da smo skupaj postali Evropska prestolnica kulture, ravno zato, ker je ta enotnost razlik, ki potem tvori to bogatstvo, ga stvarja. Tako da svoje tehnično, politično, administrativno znanje smo združili. Pomembno je tudi Evropsko združenje za teritorijalno sodelovanje, EZTS. V Evropi Evropskih združenj za teritorijalno sodelovanje veliko, ampak naš je bil dan za zgled, ker deluje najbolje. Mi smo bili tako močno prepričani, van, da ko smo bili v finalu, na začetku sem bil odbornik za kulturo, ponosen sem, da sem doživljal celotno to izkušnjo, na koncu smo zmagali, bili izbrani, kar še zdaj imam, kar kuropot, ko se na to spomnim. Ampak pomembnost Evropskega združenja za teritorijalno sodelovanje je v čem? Nova Gorica in Gorica ter Šempeter, Vrtojba so 3 občinske uprave, ki sodelujejo na čezmejni ravni. Ne le, da smo verjeli to zgodbo in vanjo še vedno verjame, tudi v preteklosti je bilo temu tako. To je pomemben instrument, ki je začel delovati že pred mnogimi leti. Še Ettore Romoli je bil župan v času, ko je bil EZTS ustanovljen, in znotraj EZTS-ja vemo, kako je bilo potem z
finalom EZTS je bil notri v sami Evropski predstavnici kulture. Zakaj? Ker želimo delati usklajeno. Poglejte sedaj. Ravno pred nekaj tedni smo imeli tiskovno konferenco, novo strukturo EZTS smo predstavili, Paolo Petizioli je predsednik skupščine, srečni smo, da imamo tega pomembnega človeka z nami. Sedaj se začenja ta čudovita avantura, pravzaprav mi bomo res postali borderless, brez meja, brez meni. To pa ne bo pomembno le kot kulturno, temveč tudi kot gospodarsko sporočilo, ker vemo, da takšne priložnosti tudi ustvarjajo bogatstvo. Res, Evropska predstavnica kulture je čudovit naslov in z celega sveta pridejo k tebi. Vse to pa ustvarja gospodarstvo. EZTS na italijanski strani in zavod na slovenski strani, na tiskovni konferenci smo v prisotnosti obe županov Rodolfa Ziberne in Klemena Mikleviča za Novo Gorico predstavili v prisotnosti Paola Petizola, predsednika EZTS-ja, dve novi usmeritvi, kar se tiče EZTS-ja, direktori Tormino Kocima in še drugi del, ta tehnični del, ki bo vodil predstavnico kulture, ta strokovni del, to je pa doktorica Kaja Širok. Odlične rezultate za teritorij smo od nekdaj zagotavljali s takšnim sodelovanjem in takšno usklajeno sodelovanje nam bo predvsem omogočilo, da premagamo težave iz preteklosti in ne le to, da smo še veliko več, zgled za celotno Evropo. Zadovoljen sem. Namreč, zaradi te pomembne priložnosti smo storili korak naprej, ki bo omogočil ponoven gospodarski zagon za nadaljnih 20 let. V času pandemije, tako ko, to je kot da bi zadel 13 na Toto Calcio, kot rečemo temu v Italiji. Fabrizio Reti, zahvaljujem se vam za vaše besede.